Pozdravljeni. V mesecu marcu letošnjega leta je v Sloveniji nastala nova stranka Naša dežela. Na ustanovnem kongresu, kjer je sodelovalo 173 delegatov, so za predsednico izvolili nekdanjo ministrico za kmetijstvo Aleksandro Pivec. Minuli petek pa je tudi v Ormožu potekal ustanovni občni zbor lokalnega odbora stranke. Somišljeniki so se na ustanovnem občnem zboru lokalnega odbora stranke Naša dežela zbrali minuli petek zvečer. Predsednica stranke, bivša ministrica za kmetijstvo Aleksandra Pivec, napoveduje politiko povezovanja, dialoga, sodelovanja in višjo raven politične kulture v Sloveniji. Ja, mi prihajamo v politični prostor res z novo politično stranko, z stranko Naša dežela. Kaj želimo v političnem prostoru? Predvsem želimo presekati to izjemno naelektreno in bom rekla v nekem pogledu celo sovražno politično ozračje, kjer enostavno vedno ideologije prednjačijo pred pomembnimi vsebinami. Jaz mislim, da državljanke in državljani so že precej siti teh ideoloških delitev in mi želimo pokazati eno drugačno politično pot, kjer bojo enostavno vsebine morale dati prednost, vsebine dobiti prednost pred ideologijami in enostavno pokazati, da se v Sloveniji moramo lotiti nekih sprememb ali pa sprejetja pomembnih vsebinskih odločitev, ker jaz mislim, da si naša država in pa državljanke državljani seveda to zaslužijo. Torej gremo za drugačno politiko, politiko sredine, sredinskega prostora, povezovalno politiko, politiko dialoga in predvsem politiko močnih vsebinskih rešitev, s katerimi seveda želimo vplivati na življenje državljank in pa državljanov. No in kaj si pravzaprav od stranke lahko obetamo, torej državljani, verjetno vsestransko podporo torej? V tem trenutku je dejansko na terenu čutiti močno podporo, ravno v smislu, da so ljudje zasičeni teh različnih ideoloških pogledov in pa delitev. In jaz v bistvu pričakujem, da bojo prepoznali to drugačno pot in tudi nagradili z svojim glasom na volitvah. Kdaj torej pričakujete tisti vaš prvi uradni nastop, preboj torej v slovensko politiko? Kdaj bi bil torej tisti idealen čas, da se dokažete? Jaz mislim, da je pravzaprav idealen čas zdaj. Idealen čas za prihod ene drugačne politike, enih drugačnih vrednot, vrednostnega sistema, ki ga seveda politika mora imeti in da je ravno dovolj časa, da se pripravimo na prihodnje volitve. Glede na to, da redne volitve bojo prihodnje leto približno takšnega časa, da se pa lahko zgodi seveda glede na trenutno stanje v politiki tudi kakšen nepričakovan preobrat in pa kakšne predčasne volitve, nam to dopušča ta čas, da dobro naredimo oziroma utrdimo našo bazo na terenu in do tega trenutka smo pokrili praktično ves slovenski prostor, da se dobro pripravimo z seveda pomembnimi vsebinskimi izhodišči in pa rešitvami, ki bodo odgovarjale na njih in seveda pričakujemo, da v prihodnji sestavi parlamenta in vlade odigramo pomembno vlogo in seveda tudi tiste vsebinske rešitve, ki bomo pripravili, predlagali, tudi udejanjimo. Predsednik lokalnega odbora stranke Naša dežela Ormož je postal Davorin Korpar, uspešen podjetnik, ki mu delovanje v političnih vodah ni tuje. Ni pa bil še član nobene stranke. Ja, do letošnjega marca nisem bil član nobene stranke. Glede na to, da smo se z Aleksandrom parkrat slišala, me je v bistvu navdušila z to njeno idejo, vizijo, da ga ustanavlja stranko, ki bo povezovala levi in desni pol in dejansko delala projektno. Smo se vseeno nekje skupaj sedla in dogovorila, da jo podpiram. Predvsem zakaj? Zaradi tega, da nas stranke ne delijo, da poskušamo, kaj bi rekel, desni in levi pol potegniti skupaj za skupno vizijo malega človeka ali pa za razvoj gospodarstva. Danes je torej ustanovni občni zbor, kako kaže, koliko je tistih, ki so torej simpatizerji, ki jih zanima politika Naše dežele?
Ja, v Ormožu smo zbrani tu, okrog 20 nas je, ki smo ustanovili sedaj lokalni odbor. Jaz sem kot predsednik lokalnega odbora, imam tudi ekipo, ožjo ekipo, ki bomo vodili, predvsem projektno. Bomo pogledali, kakšne prioritete rabi našo območje in nekako te prioritete prenesli v vodstvo stranke, ker ti Aleksandra je le naša tu domačinka in verjamem, da bomo tudi to uspeli. Kako boste delovali, kakšne bodo sedaj vaše aktivnosti lokalnega odbora? Ja. V stranki smo zdaj, v lokalnem odboru smo razdeljeni po posameznih področjih, gospodarstvo, kmetijstvo, tretje življenjsko obdobje in ostale, bom rekel, ciljne skupine. Bomo iskali podpornike v teh projektih na področju posameznih ciljnih skupin in nekako tak se na tak način združevali in povezovali, predvsem z idejami, kaj rabi naš prostor, kaj lahko tudi v prihodnosti dosežemo. In na tak način bomo tudi vabili podpornike, simpatizerje, predvsem projektno. Če ljudi povabiš projektno, se ljudje odzovejo, če pa strankarsko, pa verjetno malo manj, tako da smo šli bolj projektno. Decentralizacija, demografija, kmetijstvo in odprtost za politično sodelovanje so glavni vsebinski poudarki nekdanje kmetijske ministrice. Z njimi pa se strinjajo tudi Ormožani, ki verjamejo v boljšo prihodnost. Stranka ima trenutno po Sloveniji 60 lokalnih in deželnih odborov, znotraj katerih že deluje tudi vrsta krajevnih odborov. Drugače pa so minuli dnevi potekali v znamenju drugega praznika občine Ormož. Med številnimi prireditvami je bila tudi slavnostna seja, na kateri so razglasili dobitnike občinskih priznanj za leto 2020.
Še pred začetkom slavnostne seje je v parku pred grajsko pristavo zaigral pihalni orkester glasbene šole Ormož. Himno za uvod v sejo pa so zapele članice vokalne skupine Okarina pod vodstvom Zlatke Puklavec-Banjanin. Slavnostno sejo je odprl župan Danijel Vrbnjak, ki je povedal. Spoštovane in spoštovane zbrane, prav lepo pozdrav tudi dobitnike občinskih priznanj, predstavniki krajevnih sveta, občinskih sveta, podžupanja, direktorica občinske uprave z zaposlenimi, tudi spoštovane Okarinke, lepo pozdravljene tukaj med nami, v Beli dvorani. Ja, spet smo tukaj, praznik občinske, drugič ga praznujemo. Praznike so načeloma tisti dneve, ko se nekako spomnimo preteklosti, kar smo napravili, se nekako osredotočimo na sedanjost in pa si damo stavne cilje, vizijo za naprej. Za nami je zelo težko leto na raznih področjih, ampak vsekakor se nismo dali, ne samo občinska uprava, občina, ampak vsi mi, smo delali, izvajali, investirali, tudi organizirali določene zadeve v sklopu in pa upoštevanje vseh ukrepov in prišli do svetle luči, ko se spet ukrepe odpirajo. Ker se odpirajo lahko tudi na normalen način, kot smo ga bili navajeni pred samo epidemijo, tudi organiziramo vse te dogodke v samo občinskem prazniku. Sam občinski praznik, moram reči, da je letos zelo pester. Zahvala vsem zavodom, ki sodelujejo, občinski upravi, ki se trude v svojih najboljših močeh, da organiziramo in pa posvetimo dneve tistim zadevam, ki si zaslužijo posebne zasluge, posebna se pravi posvetila. Tako da nekako gospodarstvo, kultura, turizem, šport, mlade, tudi konec koncev starejše in ostale generacije so prav gotovo tiste, na katere moramo dajati pozornost. Kljub epidemije smo v občini Ormož zagnali kar nekaj pomembnih projektov. Projektov, ki skupaj ocenjujemo na približno 15 milijonov evrov. Nekateri so se pričeli, nekateri se bodo pričeli v tem letu in kateri bodo tudi pomembno vplivali na razvoj naše lepe občine. Imamo turizem, imamo lepe kraje, imamo dobre ljudi, na katere smo lahko ponosni. Imamo tudi posebne ljudi, ki danes tukaj sedijo med nami, kateri so z svojim delom, trudom doprinesli dobrobit naše občine, promovirali preko društev, klubov, posamezno tudi naš kraj in se maksimalno angažirali za obstoj določenih zadev. Na njih seveda smo ponosni, zato tudi ob današnjem dnevu tudi podeljujemo priznanje v imenu občine Ormož in se jih tem v veliki meri zahvaljujemo z velikim spoštovanjem, pa tudi v upanju, da je podeljeno priznanje tisto, kar še je mogoče spodbuda za nadaljno motivacijo, za nadaljna leta, za trud pri njihovem delu. Jaz vam ob tem čestitam ob našem občinskem prazniku. Zaželim predvsem, da ostanemo seveda zdravi, hvala Bogu, tudi ta številka pada. Ostanimo tudi takšni, ko smo bili, se pravi, da znamo sodelovati, da se znamo povezovati in pa da znamo tudi v tistih najtežjih trenutkih, ki nam jih čas določe, tudi stopiti skupaj. To smo dokazali v letu 2020 večkrat in naj nas tudi ta epidemija, ko nas je včasih odalila, nas je tudi včasih združila in ne to zbežitev tudi ostane. Občinska uprava se bo vsekakor trudila, da peljemo občino maksimalno z investicijami naprej, čakajo pa nas polno izzivo. Veste dobro, na kaj mislim. Žal imamo tudi, se nam dogajajo tudi takšne stvari okrog največjega zaposlovalca, ampak verjamem, da bomo tudi to zadevo rešili. Tudi na tem se kljub nekaterim informacijam v javnosti tudi te zadeve v pozitivno smer tudi premikajo. Verjemite, da bo občinska uprava tudi z mano konec konca na čelu maksimalno se potrudila, da bomo to zadevo rešili, kot se to spodobi. Še enkrat čestitke, s tem bi jaz otvoril našo slavnostno sejo, predvsem pa vam zaželel prijeten dan naprej, pa do svidenja kasneje tudi pred samo grajsko pristavo, ko bomo tudi imeli slavnostno proslavo ob našem prazniku. Hvala. Sledila je predstavitev letošnjih dobitnikov občinskih priznanj.
Občinski svet je na svoji 20. seji po odločitvi komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja sklenil, da se letos podelijo bronasta, srebrna in zlata plaketa občine Ormož ter najvišje občinsko priznanje častna občanka občine Ormož za leto 2020. Bronasto plaketo je prejel dolgoletni direktor kabelske televizije Ormož, ki je v teku let veliko pripomogel k razvoju domače televizije. Zadnja leta pa digitaliziral celoten arhiv, ki ga je KTV ustvarila v 25 letih svojega delovanja. Srebrno plaketo je prejel kulturnik in likovni umetnik Bohumil Ripak, ki je v teku let svojimi likovnimi deli in splošnim delovanjem v kulturi glas Ormoža ponesel širom po svetu. Zlato plaketo občine Ormož pa so letos namenili Martinu Hebarju, rokometašu z dušo in srcem. Bil je dolgoletni predsednik rokometnega kluba Jeruzalem Ormož, ki je z rokometom navdušil tudi svoja dva sinova. Naziv častna občanka za leto 2020, kar pomeni najvišje priznanje v občini, pa je na predlog turističnega društva Podgorci prejela enologinja Lidija Ruška. V turističnem društvu Podgorci jo imenujejo ambasadorko naše domače vinorodne dežele in verjamejo, da si svojim 60 let dolgim delom za vse strokovne nasvete in vzpodbude vinogradnikom in vinarjem ter promocijo ormoško-jeruzalemskih vin v svetu zasluži naziv častne občanke občine Ormož za leto 2020. Slavnostna seja je služila predstavitvi dobitnikov, plakete pa so jim bile izročene potem takoj po slavnostni seji, na proslavi ob občinskem prazniku. V okviru letošnjega drugega občinskega praznika je potekala tudi razglasitev najpodjetnika 2020. Organizatorji so imenovanja letos pripravili prvič in služijo zahvali ter spodbudi domačim podjetnikom. Pobuda za prireditev Najpodjetnik je v sodelovanju z občino Ormož in Javnim zavodom za turizem, kulturo in šport prišla strani Javne razvojne agencije in mrežno-podjetniškega inkubatorja. Jara in mrežno-podjetniški inkubator pa sta tudi pripravila izbor letošnjih nominirancev za Najpodjetnika 2020. Pri katerem je bilo pomembnih kar nekaj kriterijev. Glavna pa sta inovativen produkt podjetja, ki služi tudi promociji občine. Pri nominaciji za najmladega podjetnika pa so upoštevali tudi glasove ljudstva. So pa si organizatorji umislili še tretjo kategorijo in sicer listino za uspešen razvoj socialnega podjetništva v občini Ormož, ki so ga letos namenili Centru ponovne uporabe DOO socialnemu podjetju doktorice Marinke Volk. Nominiranci za najmladega podjetnika 2020 so bili Nikolina Ustvarjata, Ines Kolarič, SP. Gloven, Grega Ivančič, SP. Ustišča taverna, Dino Kruhoberec, SP. Mladi podjetniki so posebna skupina, katerih doba obstoja še ni pretekla obdobja 5 let. So tisti, ki si upajo in postavljajo smernice za prihodnost. Naše lokalne mlade podjetnike še posebej odlikujejo pogum, inovativnost, zagnanost ter veselje do opravljanja svojega dela. Najmladega podjetnika je razglasil župan Daniel Vrnjak. Ja, imam to čast, najprej pa čestitke iskrene vsem, ki ste se podali na to pot in pa tudi skozi vašo zgodbo pripravili danes zelo lepo zgodbo. Tako da eden se skriva, tudi jaz ne vem kdo, tako da kuverto odpiramo v pričakovanju, da ne bo tako obrjeno, moram priti sebe.
Torej, najmladi podjetnik za leto 2020 je Gloven Grega Ivančič, SP. Za najpodjetnika 2020 so bili nominirani TM Marjeta Javšovec, SP. Jeruzalem Ormož, SAD, DOO. Štajerle Straight, DOO. Pa še podelimo ta naziv. Prej kot podelimo, tudi vam iskrena hvala za vse. Iskrena čestitka vsem vam za svojo vašo zgodbo, za svojo vašo udejstvovanje v naši občini in pa naprej. Ste kaj nastartne? Najpodjetnik za leto 2020 je Štajerle Straight DOO. Štajerle Straight DOO, najpodjetnik 2020 in darila oziroma titula v roke hčerki Zlatka Korparja, direktorja podjetja. Priznanje je prejela hčerka Zlatka Korparja, direktorja podjetja Štajerle Straight, ki je povedala. Veseli smo, da z tovrstnimi prireditvami spoštujete in tudi podpirate uspešno podjetništvo v občini Ormož. To leto ni bilo lahko, leto 2020 nas je v bistvu vse skupaj postavilo pod neko negotovost, pod polno presenečen raznih ovir, katerim smo bili priča. Tudi pri nas je bilo tako, kot je že naš direktor povedal, smo 4 mesece bili zaprti, naše maloprodajne trgovine so bile zaprte, a smo kljub temu dosegali enake finančne kazalnike kot v prejšnjem letu, torej v letu 2019. Če ne bi bili zaprti, verjamemo, da bi doživeli rast, kot smo jo doživljali zadnjih 5 let. Kot je tudi direktor povedal, smo zadnjih 5 let rasli po 25%, kar je zelo visoka rast. To rast oziroma ta uspeh pa pripisujemo dobrim strateškim odločitvam vodstva, kakor tudi vsem našim zaposlenim, ki so, vedno rečemo, naše največje bogatstvo v podjetju. Brez njih vemo, da ne bi bili tako uspešni in prodorni in produktivni, kot smo bili. Zato iskrena hvala našim zaposlenim. Poleg zaposlenim pa bi se želeli zahvaliti tudi našim dobaviteljem in tudi kupcem, tudi našim zunanjim kooperantom, zaradi kateri nas spodbujajo v neki razvoj, kakor tudi nas spodbujajo v to, da ponujamo najvišjo možno kakovost storitve in produktov, tako da iskrena hvala. Trudili pa se bomo tudi v bodoče. Hvala. Za popestritev dogajanja pa je poskrbela Hermina Matjašič, pevka in profesorica viole iz Ljutomera.
Hvala lepa. Iskrene čestitke vsem, tudi iz moje strani. Lahko. Hvala. Ja, vsekakor, ne, bi si vsi zaželeli še en bis. Herbina, si še razpoložena? O, ja. Dajmo še zaploskati. Hvala lepa. Zdaj pa, glede na to, da sem pač narodnjakinja, da seveda imam rada Avsenikovo pa slovensko glasbo, imam za vas eno presenečenje, zato ker moški nisem, ne, tako da rabim Alfija na odru. Ne. In dajte en velik aplavz za enega korajžnega gospoda. Kje se skriva? Aha, tam. Slino že požira. Dobre, gospod župan, izvolite na oder. Evo, bomo en A je to, tako? No pa dajmo, Slovenija, odkot lepote tvoje? Kaj še bomo župani sad delali? Posod, kjer mi seže pogled, lepota zasanjena, ki najtiše lepši je svet, ki lepše je kot doma. Se skriva v daljave zazrem, pri griču do jutra, v daljavi še modro morje vzrem, kjer lepše je kot doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo tej srca in srečni tu. Smo doma, Slovenija, odkoli bi se poje. Ne išči sreče drugod, kot le doma. Hopa! Zdaj bi zaplesala, ampak ne veče se smeva, ne? Nimava mask pa to. Slovenija, odkot le bi se poje. Ne išči sreče drugod, kot le doma. Povej še oblaček ti bil, obhodi že vasi svet. Je lepša dežela še kje, kot naša, kjer sem doma. Veselo zapil, preletel je prek sveta in takih lepot ni našel nikjer, kot tule, kjer sem doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo tej srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pisem poje. Ne išči sreče drugod, kot le doma. Hopa! Evo, gremo še malo više, ne? Malo dobre muzikante, ne? En aplauz za muzikante, evo jih. Iskrene čestitke. Z ormoškim letnim kopališčem letos upravlja Javni zavod za turizem, kulturo in šport oziroma občina Ormož. Odprli so ga minulo soboto v okviru drugega občinskega praznika. Visoke temperature so kar klicale po osvežitvi, tako je za odprtje ormoškega bazena bil že skrajni čas.
Lepo urejeno letno kopališče je svoja vrata odprlo minulo soboto. V okviru drugega občinskega praznika je namreč na kopališču vse od 9. do 22. ure potekala mokra zabava ob glasbi DJ-ja Grlice in DJ-ja Friends. Poskrbljeno pa je bilo tudi za posebej igrivo animacijo otrok, za napihljiva igrala in odlične hladne koktejle, ter seveda za stalno ponudbo G-Spot bara. Točno to, kar se v vročih dneh še najbolj prileže. Milena, občina Ormož oziroma Javni zavod za turizem, kulturo in šport upravlja po novem ormoško kopališče. Kaj to pomeni za občino Ormož? Kakšen dodaten strošek pravzaprav? Ja, res je. Javni zavod za turizem, šport in kulturo je prevzel v upravljanje naš letni bazen. Dejansko jaz mislim, da to ni strošek, ampak dejansko vložek kot ena dodana vrednost našemu kraju oziroma naši občini, da lahko dejansko občani koristijo te storitve, se malo sprostijo, kopajo pa uživajo v letnem bazenu. No in kakšen je, no, pravite, da to ni strošek, ampak koliko stane skrb za ta bazen? Ja, stroški rednega vzdrževanja zagotovo nastajajo, pa potem določene stvari, kot so pač pregledi, servise. Težko zdaj govorim o kakšni konkretni številki, dejansko stroški, ki bojo nastajali sproti, bomo jih beležili. Planirali smo sicer v proračunu dovolj sredstev za vsa ta dela, tako da bomo potem sproti tudi videli, koliko tega dejansko bo. Kako ste zadovoljni z novim najemnikom lokala? Kot vemo, je včasih bil najemnik in kopališča in lokala en te isti podjetnik. Kako se je izkazal novi podjetnik oziroma novi najemnik? Moje mnenje je, da zelo dobro. Prilagodi se dejansko strankam, obiskovalcem bazena, tako da zaenkrat moram reči vse dobro v njem. Ponudba je tudi raznolika, se prilagodi dejansko obiskovalcem, tako da zaenkrat vse dobro. No, tudi vi ste z družino danes tukaj, ste že se namočili vsaj malo? Sem se že, ja. Moram reči, da je izredno lep ambient. Javni zavod, pa tudi naš režijski obrat, so se izredno ponudili, da imamo res urejen letni bazen. Tudi detajli so, bom rekla, urejeni, tako da se prav odlično počutimo danes tukaj. Kar pa je še najbolj privlačno, so nizke in vsem dostopne vstopnice. Ja, moram reči, da je na prejšnji seji občinski svet občine Ormož sprejel prenovljen cenik, s katerim smo, kar moram reči, znižali cene vstopnic. In sicer celodnevna vstopnica za odrasle osebe je 3 evre, za otroke do 14. leta oziroma dijake samo 2 evra. Potem imamo možnost tudi družinskih vstopnic, se pravi za 3 osebe 6 evrov, za 4 osebe 8 evrov. Imamo pa tudi popoldanske vstopnice, dejansko zelo ugodne, od 14. ure naprej. In sicer za odrasle 2 evra, za otroke celo 1 evro. Imamo pa tudi možnost mesečnih vstopnic 25 evrov, tako da menim, da so cene zelo primerne in zelo ugodne za vse. Gospod direktor, začelo se je, odprli ste bazen, kakšno je vzdušje? Ja, končno, to smo že vsi čakali, ne samo obiskovalke pa obiskovalci, ampak tudi mi v zavodu, da smo danes soboto 19. junija v sklopu drugega občinskega praznika občina Ormož odprli bazen. Vzdušje je super, moram reči. Uredili smo vse, kaj je potrebno za odprtje bazena, tako da bodo obiskovalke in obiskovalci res deležni najboljšega.
Odpiralni čas vidimo tukaj za vami, je kar ugodno se zdi, ne? Ja, tako je. Vsak dan bomo odprti od 9. ure pa do 19. ure, petkih, sobotah in nedeljah, pa še bo potem od 8. pa od 20. ure pa do 22. ure. Za tiste, ki bodo po dnevi zamodili, da potem še pridajo malo po noči se namakati. Na večerno kopanje torej? To se v temo se reče tako. Mi smo to definirali v ceniku nočno kopanje. Ste imeli veliko dela s pripravami, kako ste se zorganizirali v zavodu? Res, ja, to pa je zdaj tisto drugo poglavje. Tu pa je bilo toliko dela, nisem si vsega niti pisal, kaj smo delali, bom si verjetno zdaj naslednji teden malo vzel časa in tako rekoč zapisal, koliko je tu dela, da lahko zaženeš bazen. To je nepredstavljivo. Jaz si tega nisem predstavljal. Delali smo na bazenu, tako rekoč, celi teden, od 7. zjutraj pa do 9. večer. Vse malenko, to so taka malenkosti. Pa mogoče še kaj smo spustili, tak da spoštovane obiskovalke in obiskovalce, ne nam zamerite, če kaj ni vredo, bomo popravili, povejte nam, pa bomo to uredili. Ne? Tako da to je res bilo za zavod, moram reči, veliko delo. Velik zalogaj torej, kako ste se kadrovsko organizirali, ker vemo, da treba seveda tu na vstopnicah mora nekdo delati. Tako je, zdaj imamo zonanje sodelavce, tako kot za reševalca iz vode, kot tudi na blagajni. V zavodu smo trenutno okrnjeni, kaj se tiče zaposlitev, kajti še imamo bolniške. To se je poznalo zdaj pri vsej te priprave. Na pomoč nam je tudi priskočila sama lastnica bazena, to je občina Ormož, se pravi režijski obrat, je zelo opravil dobro svojo delo, tako da smo lahko res odprli. Ne? Za naš zavod pa to ne bi bilo možno, če ne bi nam pomagala občina Ormož, predtem pa režijski obrat, pa tudi zonalni sodelavci vsi, ki smo jih pač sedaj potrebovali, ker sem rekel, da smo pač imeli bolniške, pa še vse ostalo, kaj nas je malo prej še čakalo, 14 dni predtem, ne? Ampak uspeli smo, vsi smo v zavodu delali na tem bazenu, tako da smo srečni zdaj, kad danes to odpiramo, pa vidimo te mlade in tudi starejše obiskovalke pa obiskovalce, da so zadovoljni in se z veseljem mečejo v vodo. Se boste tudi vi vrgli vodo danes? Jaz se danes ne bom vrgal vodo. Direktor je namreč prisoten bil službeno, tako kot še nekaj tistih, ki skrbijo, da vse poteka tako, kot je treba. Vsekakor pa si želimo dolgo vroče poletje in čim več prijetnih osvežitev na ormoškem bazenu. V okviru drugega občinskega praznika je Društvo za ohranjanje dediščine Prleški železničar s sedežem v Oslušavcih v Viteški dvorani v Ormoškem gradu pripravilo predstavitev zbornika, ki nosi naslov Pogled v zgodovino železnice Prlekije in Prekmurja na prelomu modernizacije. Zbornik Pogled v zgodovino železnice Prlekije in Prekmurja na prelomu modernizacije prinaša 17 strokovnih prispevkov 8 avtorjev oziroma poznavalcev železniške dediščine, ki prihajajo iz različnih institucij. Slovenske železnice, zgodovinski arhiv Ptuj Ormož, državni arhiv za Medžimurje in drugi. Del vsebine zbornika je bil pripravljen že leta 2016 ob elektrifikaciji proge Pragersko-Hodoš, vključuje pa tudi vsebine na tematiko železnice v preteklosti na območju občine Ormož in celotne Slovenije. Zbornik je društvo Prleški železničar izdalo lansko leto ob 160. obletnici otvoritve proge Pragersko-Ptuj-Ormož Čakovec-Velika Kanija. Gre za progo, ki je bila zgrajena le 3 leta po povezavi Dunaj-Trst, kar pomeni, da so naši kraji zelo kmalo dobili železnico, ki je prinesla velik gospodarski in drugi razvoj. Društvo je ob častitljivi obletnici pripravilo tudi filmček, ki so se ga prisotni na predstavitvi zbornika tudi ogledali. Pisalo se je leto 1860, ko je bila 24. aprila uradna otvoritev odseka Pragersko, Čakovec, Kotoripa, Velika Kanija na Mačarskem. Proga je že v naslednjem letu mimo Blatnega jezera dosegla Budimpešto.
Tako je bila Prlekija povezana z bogatimi trgovskimi centri Dunaj, Trst in Budimpešta. Železnica je v kraju ob progi prinesla velik gospodarski razvoj in omogočila ljudem lažjo pot v druge kraje. Železniške postaje so bile okno v svet. Pisalo se leto 2014, ko se je v Slušavci ustanovilo Društvo Prleški železničar. Društvo, ki se zauzema za ohranjanje železniške in prleške dediščine. Pisalo se je leto 2015, ko je Društvo Prleških železničarov v Slušavcih v čast 155. obletnice otvoritve proge predalo svojemu namenu obnovljen muzejski potniški vagon. Društvo za ohranjanje dediščine Prleških železničar se ponaša skrbno obnovljenim vagonom, ki je iz daljnega leta 1926. V njem je na ogled postavljena zbirka predmetov povezanih z železnico. Vagon je preurejen kot postaja v malem, kjer je možno občudovati potniško blagajno, čakalnico, prometni urad in skladišče, ter k njim povezane številne predmete. Piše se leta, ko v Slušavci na stanici nastaja učni center železniške dediščine, kjer je zraven muzejskega potniška vagona še. Mali park železniških vozil in naprav s progovnim vozičkom iz leta 1904 in modranom za prevoz materiala po eni tirnici. Stanica kot objekt bivšega železniškega postališča iz leta 1926, ki je obnovljena in opremljena s predmeti železniške dediščine. Atelje oziroma galerija za umetniške predmete, kjer so slike na steklu z železniško tematiko in modeladna maketa železniške postaje Ormož s tirno sliko od leta 1927 do 1975, ter objekti v neposredni bližini, mlin na Dravi, vinska klet. Velik park železniških vozil in naprav, kjer je postavljena tirna platforma za montažo vozne mreže, korenska kretnica in tirnice južnih železnic. Lokomotiva DHL 200A, letnik 1973, ki predstavlja izjemen eksponat železniške dediščine. In piše se leto 2020, ko se častitljive 160. obletnice otvoritve spominjamo doma, vsak na svoj način. Naj se sanje na spomine iz naše skupne dediščine, ki jo je vredno ohranjati, nadaljujejo do snidanja na stanici v Oslušavcih. Ob 17. uri so se zbrani odpravili na vlak in se popeljali do muzeja na stanici, kjer se je slovesnost nadaljevala. Prišleki so si z veseljem ogledali muzej Stanica. Kot je znano, muzej na stanici v Oslušavcih predstavlja nekdanjo postajališče v Oslušavci, ki je bilo ob modernizaciji proge Pragersko-Hodoš predvideno za rušitev. A ga je pobudnik in gonilna sila omenjenega društva Janko Korpar obnovil in preuredil v muzej, ki predstavlja pravo bogatstvo številnih železničarskih predmetov, sploh pa vzdušje, ki so ga železniška postajališča ponujala nekoč. Zadnja novost, ki jo muzej ponuja, pa je vlakec, s katerim se lahko popeljajo najmlajši obiskovalci. Organizatorji letošnjega drugega občinskega praznika so pomislili na vse. Organizirali so tudi dan rekreacije, ki je med drugim ponujal kolesarjenje in nogometno tekmo med ekipo občinske uprave in ekipo trenerjev. Dan rekreacije se je začel s pohodom, ko so se pohodniki odpravili po poteh Stanka Vraza in Erne Meško. Popoldne pa so na svoj račun prišli kolesarji, ki so se zbrali pred gradom in se s kolesi odpeljali do Oslušavcev, do muzeja, stanica in nazaj. Kolesarjenje je organizirala športna šola Dada, oziroma Damjan Rej, ki je še pred štartom postregel z navodili za ne ravno enostavno pot, ki je bila pred zbranimi kolesarji. Prvo postojanko so si kolesarji privoščili v Veliki nedelji. Ja, izjemna številka, res lepo vreme, popoln dan za kolesarjenje. Ravno kar sem jih preštel tukaj pri veliki nedelji in dejansko nas je 81 trenutno na tem parkirišču. Kakšno številko si recimo pričakoval pred dogodkom? Ma bistvu sem šel malo brez pričakovanj nekako. Želel sem si, da bi bila številka, da bi bil odziv. Namreč sam osebno menim, da ima Ormož zelo veliki potencial, kar se tiče kolesarjenja, prečudovita narava, eno drugo in bistvu dlje cajta že meni tlela ta ideja. Že lansko leto sem mislil organizirati, ampak takrat zaradi teh ukrepov ni bilo možno. Danes sem pa res zadovoljen za številom. Lahko opišeš pot?
Ja, dejansko imamo dve začetni točki. Tista daljša pot je štartala iz Ormoža izpred gradu. Ormož, potem proti Lento, potem spodaj pod dolino in pa se pravi proti Šardinju in potem spon na Drakšl in sedaj smo tukaj veliki nedelji. Tukaj so se nam pridružili še mlajši kolesari, manjši. Zdaj smo nadaljevali pot do Oslušovec, do stanice, kjer smo gledali muzej. Gostilna Ozmec bo naredila tudi kratko pogostitev, nato pa pa eni drugi krožni poti nazaj vse do Ormoža. Medtem, ko so otroci v parku z rožmarinko iskali skriti zaklad, pa se je na lepo urejenem ormoškem nogometnem igrišču začela pomembna nogometna tekma med predstavniki občinske uprave in trenerji vse športnih disciplin v občini. Obe ekipi sta igrali zelo suvereno in dali vse od sebe. Kljub temu, da je v ekipi občinske uprave bil župan, ekipa trenerjev ni popuščala. Kljub temu, da je ekipa občinske uprave povedla z 1-0. A na koncu morala priznati poraz trenerjem, ki so se veselili končne zmage 4-1. Županov očeto je namreč za kakšen dodaten gol prikrajšal odličen golman med trenerji Bojan Novak. Ob drugem občinskem prazniku, v nedeljo dan rekreacije, čez cel dan je praktično bilo zelo pestro pisano in pa moram reči tudi zelo dobro obiskano. Ja, mislim, da moramo z rekreacijo naprej začeti, malo nas je COVID saj skup zastavil, ampak v Ormožu smo poznani po eni dobri rekreaciji, po dobrem športnem rekreiranju in prav je, da tudi dan namenimo rekreacije, tako da kolesarjenje, otroci so prišli na svoj namen, tudi mi vidite, da smo se vredi preznojili, vreme nam ustreza, tako da tako kot to mora biti. Na današnji nogometni tekmi med občinsko upravo in pa trenerji ste odlično začeli, 1-0, kaj pa se je potem zgodilo? Ja, moč je premagala, vseeno nismo navajeni na dolge proge, tako da na kratke smo bili 1-0 povedli, potli pa smo vseeno rekli, pustimo in treneran, da imajo naprej voljo in pa nekak energijo, tako da smo potem 4-5 razlike izgubili, ampak vseeno dobro. Glede na odziv tega dneva rekreacije, najbrž tudi v prihodnosti bi morala biti še naprej tako? Ja, to bomo tradicionalno držali, te dneve, rekreacija, turizem, gospodarstvo in tako naprej, to bomo naprej držali. Ormož si zasluži poseben praznik, praznovanje, tako da tega ni tega udejstvovanja. Najverjetneje pa je, da še bomo še kaj več temu napravili, še kakšno dejavnost dodatno dali, tako da še v drugem letu še malo ujačali kompletna program. Selektor trenerjev in pa zmagovalne ekipe, kako ste zadovoljni z današnjo tekmo na tem prelepem nogometnem igrišču? Ja, vsaka zmaga šteje. Ja. To je prvo. Drugače pa sem zelo zadovoljen zaradi tega, ker smo se zopet srečali, podružili, povedali kakšno v korist nogometa in v korist na sploh občine Ormož na športnem področju in sem zelo, zelo zadovoljen. Kako recimo vi doživljate ta občinski, zdaj drugi praznik? Dolgo smo ga čakali in zadnji čas je, da smo spravili to skupaj, da so spravili to skupaj in če je možno, z veseljem sodeluje zraven tudi nogometni klub in verjamem tudi vsi ostali klubi. Za konec dneva rekreacije pa je potekalo še srečanje mladih športnikov, ki so ga naslovili Vsakemu lahko uspe. Sodelujoči v razpravi strelka Urška Kuharič, atletinja in atlet Zala Cunk in Juče Kurpič Lesjak, rukometaša Miha Kavčič in Tilen Kosi ter Nejc Korotaj iz kluba borilnih veščin Ormož so spregovorili o svoji športni poti, trudu in dosežkih tako na državnem, evropskem in kot svetovnem merilu. Zbrane v prireditvenem šotoru je pozdravil tudi župan Daniel Vrnja, ki je med drugim dejal. Prvo bi se tudi zahvalil vsem vam kolesarjem, ki so danes prekolesarili to pot. Tukaj moram poudariti angažiranost našega Damjana, zato en poseben aplavz, ki se ga tudi on zasluži. Takšni ljudje tudi dajo navdih vsemu temu, da je tudi občina Ormož ob drugem praznovanju našega praznika tudi posvetila dan rekreacije. Moram povedati, ogromno delamo na rekreacije, smo športni ljudje, to tudi dokazujejo naši ljudje, ki so naš ponos, konec koncev imamo državne prvake, evropske, v Ameriki čujejo Ormožo. Ne vem, kaj še se lahko več želimo, ampak prav pa je, da jih tudi izpostavimo in dajmo še ne en, ampak dva aplavza za te naše mlade, ki predstavljajo Ormož. In ki daje tudi navdih vsem mladim, ki danes sedijo tukaj z nami, verjamem, da se bo tudi izmed
Pa če se ena svetla točka porodi, da eden uspe, smo napravili tisto, kar tudi želimo poudarjati. Višek županovega nagovora je bila podelitev občinskega novca, ki ga občina izroča občanom za posebne dosežke. Za ekipno drugo mesto in tretje posamezno na evropskem prvenstvu v streljanju je novec prijela Urška Kuharič. Glede na vse slišano, ne, moram tudi nekaj priznati, ne, da to, kar bo danes podeljeno, si zaslužijo vsi. Tako da bomo še enkrat en velik ponos, ena velika zadeva vseh vas, ki tukaj sedite, na občina Ormož je zelo ponosna na vas. Ampak glede na zadnji rezultat pa si sigurno zasluži priznanje, se pravi občina Ormož. Konec koncev velik ponos, velika promocija, velika zadeva, polno uspeha naprej. Veliki hvala za vse opravljeno v zadnjem obdobju. Slišali smo, da nekje dobrih 10-12 let že ukvarjena z tem športom. Tako da še polno uspeha naprej, polno promocije občine, športa in pa vsega, kar na tem obstaja še naprej. Tako da vam v imenu občine Ormož tudi podeljujemo, pa direktorja prosim, da odpere priznanja, da se lepo. Tako da podeljujemo Urški Kuharič spominsko priznanje, občinski novec, glede na rezultate, ki jih je dosegla v tem zadnjem obdobju in ji želimo polno dobrega dela, uspeha tudi naprej. Vemo, da je že jutri naprej pot, pa naj bo ta pot čim uspešnejša. Naprej. Polno uspeha. Dan rekreacije je tako dosegel svoj namen in skozi športne in družabne dejavnosti združil občane. Dogajanja ob občinskem prazniku pa so se zaključila s prihodom slovenske olimpijske bakle, ki potuje po občinah v državi. Sprejem je potekal v Ormoškem parku. Pred nami so kmalo olimpijske igre, ki bodo potekale v Tokiju na Japonskem. Gre za olimpijado, ki bo doslej od Slovenije najbolj oddaljena od katerih koli olimpijskih iger doslej. S tem največjim športnim dogodkom na svetu je povezan tudi dogodek, ki je v ponedeljek potekal v našem malem mestu. Moram reči, da smo lahko danes prav ponosni na to, kar smo danes tukaj uredili. Organizatori nekako pravijo, da smo 118. občina za povrstjo, ampak toliko udeležencev še ni bilo. Tako da en aplavz za nas vse, ki se družimo, ki se ukvarjamo športom, ki nas šport povezuje, ki smo uspešni v športu, ki imamo prvoligaše, ki imamo udeležence na olimpijadah in ki bomo s ponosom tudi to baklo danes nesli okrog. Kar nekaj krogov bomo pretekli. Najstarejša skupina vrtca Ormož, ki bo prevzela sedaj tole olimpijsko baklo. Tu je torej skupina vrtca, ki prihaja, tekla pa bo naslednja, osnovna šola Sanka Braza. Baklo bo prevzel tukaj Aleš Jurček.
vsi ploskajo. Dajmo, bravo, še milo. Še milo, še malo, tudi se malo. Bravo. Lepe sprint. Sile, sile, sile. Slovenska bakla je po Sloveniji na pot krenila 3. maja v Bovcu. Svojo pot pa bo končala 23. julija na Ravnah na Koroškem, na dan, ko se bodo v japonski prestolnici začele olimpijske igre. V ponedeljek dopoldan smo baklo gostili tudi v Ormožu. Bakla bo prepotovala v 81 dneh vse slovenske občine, teh je kar 212. Dogodek se je odvil v Ormoškem parku. So slovensko baklo za olimpijske igre Tokio 2020 se skupina SI, Slovenska industrija jekla, priklanja Ravenčanom in vsem jeklarjem za doprinos k večstoletni tradiciji. In tudi vsem športnikom, ki bodo barve Slovenije zastopali na olimpijadi. Slovenska bakla je izdelana iz nerjavega jekla in bukovega lesa. Oblika in izbor materialov sta prepletena z močno simboliko. Reciklirano nerjavno jeklo kot simbol trdnosti in trajnosti ter bukov les kot simbol modrosti in samozavesti. Plamenico zaključuje krona v silhueti Triglava. Ročaj iz bukovega lesa objema 5 olimpijskih krogov, simbolov povezovanja. Plamen v kroni širi svetlobo, simbol upanja. Petra Majdič, ki jo pooseblja jekleno voljo v svetu športa, je bakli takoj ob rojstvu kot njena rojenica vdahnila jekleno voljo rekoč. Nihče ti v življenju ne more dati zagotovila, da boš postal najboljši. Vedno pa se lahko zaneseš na svojo jekleno voljo. Ta je edino zagotovilo, da se dan za dnem trudiš postati boljši in dosežeš svoj cilj. Zato prebudi v sebi jekleno voljo. Za konec pa še k ormoškim nogometašem, ki so se pred dnevi sestali na rednem letnem občnem zboru. Posebni presenečeni na občnem zboru sta bila odstopa dolgoletnega tajnika Francija Trstenjaka in predsednika Stanka Podgorelca. Nogometni klub Ormož trenutno šteje 284 članov, od tega jih 160 aktivno igra nogomet. Ustanovljen je bil leta 1995. V 26 letih delovanja je klub zgojil vrsto uspešnih nogometašev, še vedno pa veliko pozornosti vlagajo v vzgojo mladih, saj v klubu deluje kar 8 selekcij, ki se kujejo v nogometni šoli. Sicer pa klub svoje delovanje usmerja tako rekreacijo kot tekmovanja. In ravno tekmovanja so velikega pomena za samozavest kluba. Vse ekipe tekmujejo v okviru medobčinske nogometne zveze Ptuj. Zaradi epidemije so tako tekme kot treningi bili okrnjeni. Kljub temu pa so z delom zadovoljni. Klub je v letu 2020 imel blizu 50 tisoč prihodkov in dobrih 33 tisoč evrov odhodkov, tako da so dobro poslovali. K temu je zagotovo pripomogel neomajen trud članov, ki nešteto vzdrževalnih in drugih del opravijo prostovoljno. Klubu načrtov ne zmanjka. Čeprav smo že krpko v letu 21. potrebno se prijeti plan delo. Od same dobro vesta pomodanskega dela prvenstva v 2021 ni bilo. Kljub temu je potrebno biti vedno pripravljen, da se bo nadaljevalo. Zato so bile planirane vse aktivnosti, kar se tiče priprav vse selekcije v klubu. Enako velja tudi za jesenski del sezone 21-22.
Organizirali bomo tradicionalni nogometni tabor, tokrat z omenjenim število udeležencev in izkazom zeljanimi priporočili. Nadaljevati je potrebno z izgradnjo igranja svetlanske ekipe, ter poskušati v novem prvenstvu osvojiti čim više mesto, če se pokaže možnost tudi prvo. Na koncu sezone pa po potrebi ekipo dopolniti in si prihodnje leto zadati cilj na predovanje v višjo ligo. Dokončati je potrebno že začeta pričeta dela na igrišču in na tribune. Okrepiti sodelovanje z društvi v občini, z medobčinsko nogometno zvezo in nogometno zvezo Slovenije. Bolje potrebno delati na prepoznavnosti kluba Vožje in širše okolice. Za vse to pa so potrebna sredstva in je potrebno več dela vseh na pridobivanju letih. Ena glavnih nalog pa je nadaljevanje iskanja mlajših za delo v klubu na vseh področjih, vključno z vodenim klubom. Trenutni predsednik Stanko Podgorelec je na občnem zboru podal odstopno izjavo z mesta predsednika. Prisotne pa seznanil tudi z odstopno izjavo tajnika Francija Trstenjaka. Kdo bo sta nova, tajnik in predsednik, zaenkrat še ni znano. Gotovo pa upravni odbor ne bo imel lahke naloge. Prostor, kjer je vsak izmed nas pomemben. Znanje. Sodelovanje. Zanimiv pouk. Prijateljstvo. Varnost. Sprejemanje. Spontanost. Zanesljivost. Glasbo. Odlično hrano. Rokomet. Ekskurzija. Sproščenost. Prostovoljstvo. Prostor, kjer se lahko izrazim. Povezanost. Zakon učitelja. Smeh. Raznolike dejavnosti. Izvirnost. Tutorsko pomoč. Krasna sošolca. Prihodnost. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem se šije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi. Ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andi, da bo življenje bolj pisano. Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu. Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delovna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več tisoč barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili drugje.
V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro. Sem Tim Gajser. Za uspeh je potrebna delavnost, pogum in pravi prijatelj. Sem član AMZS. Kaj pa vi? Članite se zdaj, ker član prihrani vsak dan. AMZS, pravi prijatelj. Zaključkom drugega občinskega praznika pa poletna dogajanja v Ormožu še niso zaključena. Vse do 15. julija bodo potekale številne prireditve v okviru festivala Ormoško poletje. Vsega bo tako, da boste v ponudbi prireditev gotovo našli kaj zase. Vse dobro vam želimo, o prazničnih dogodkih pa bomo poročali tudi v naslednji oddaji. Srečno!